Ob dnevu Evrope v središču Celja odprli Evropsko vas. Organizatorji obljubljajo raznolik program na 53. festivalu Pivo in cvetje. Na razstavi v kvartirni hiši na ogled 30 let ustvarjanja Jolande Thaler. Cinkarna Celje je novi generalni pokrovitelj celjskih košarkaric. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, lepo pozdravljeni v naši informativni oddaji Dogodki dneva. Danes obeležujemo Dan Evrope. Ob tej priložnosti so že tradicionalno v celjskem mestnem središču odprli Evropsko vas. Otroci iz celjskih vrtcev ter osnovnih in srednjih šol so predstavljali različne evropske narode, njihove značilnosti in običaje. Dogodek je pod pokroviteljstvom mestne občine Celje znova pripravila osnovna šola Frana Roša. Več kot 300 otrok iz 22 osnovnih šol Celja in regije, 6 srednjih šol, vrtca Zarja in Celjskega mladinskega centra je danes kreko trg v Celju kljub dežju spremenilo v pravo evropsko vas. Dogajanje je bilo tako pestro in raznoliko, kot so različni evropski narodi. Gre za eno tradicijo, leto se že 12. in dež sicer malce moti, ampak kaj dosti pa tudi ne. Ta projekt ima tudi seveda svoje ozadje, kajti mladi so kar nekaj časa pripravljali predstavitev posamezne države, njihove značilnosti. Jaz verjamem, da so se ob tem veliko naučili, da so se tudi zabavali, spoznavali multikulturnost neke države, nekega območja in da jim bo to v življenju koristilo. Na stojnicah smo tako lahko spoznali značilnosti posameznih držav, takšne, ki so nam dobro znane, pa tudi nekaj takšnih, za katere smo slišali prvič. Albanija je še mogoče še tak malo neodkrita država in smo narodna noša nas je presenetila po tem čudovito morje, ki ga ima ta država in je v bistvu uredno ogleda. Nizozemsko smo odkrivali in smo prav tako odkrili, da je precej zanimiva, ima zanimive slikarje in zelo dobre sladkarije, tako dobrote, lahko rečem. Odkrivali smo Irsko, ugotovili smo, da je zelo lepa dežela, zelena, ima veliko morja, ima različne, zelo zanimive tradicije, irske plese, zanimive hiške, pabe, različne gradove, keltske križe in še mnogo drugih stvari. Nekako smo razmišljali in spraševali tudi dijake srednje zdravstvene šole Celje in ker jih je tudi veliko iz teh naših oddaljenih ali pa bližnjih dežel smo se odločili leto za Albanijo. Sami so se, so jo zbrali. Dijaki so bili kar navdušeni, tudi doma, kot so povedali, so se kar menili, kako bojo pekli, kako bodo organizirali vse to. Spoznavanje različnosti je najboljša pot do poznavanja lastne identitete in hkrati razvijanja strpnega odnosa drug do drugega, še pravijo organizatorji. Menim pa, da je tudi vrednost, tako kot sem prej rekla, Evropske vasi, ne samo v spoznavanju raznih posebnosti držav, seveda je to eden izmed ciljev, ampak gre za to, da mladi na šolah, pa tudi že v vrtcu, preko celega leta počnejo stvari in skozi te dejavnosti pridobivajo tudi druga znanja, druge veščine, spretnosti, kompetence. Naučijo se sodelovati, povezovati različna področja, ki se morda na prvi pogled zdijo manj združljiva. Poleg predstavitve na stojnicah so zlasti plese in glasbo posameznih dežel predstavili tudi na odru. Projekt Evropske vasi sicer v Celju še ohranjajo pri življenju, tudi potem, ko so ga v drugih delih Slovenije nehali pripravljati. Odziv je vsako leto dober, zato bodo dogajanje ob dnevu Evrope zagotovo pripravljali tudi v prihodnjih letih.
Od četrtka 13. do nedelje 16. julija bo Laško v znamenju tradicionalne prireditve Pivo in cvetje. Organizator Pivovarna Laško Union obljublja, da bo 53. festival po vrsti vrhunec letošnjega glasbenega poletja v širši regiji. Letošnji program bo pester in primeren za vse generacije, ki bodo lahko letos prvič v vodni simfoniji z ognjeno predstavo uživali kar dvakrat. Organizator in glavni pokrovitelj festivala Pivovarna Laško Union svojo ekipo že od jeseni skrbno načrtuje 53. festival Pivo in cvetje Laško, ki ponovno prinaša izjemen glasbeni program ter široko paleto dogodkov in aktivnosti, in te ostajajo v Laškem. Pivo in cvetje bo vedno ostalo v Laškem. Če se spomnite že leta nazaj, je bilo govora o tem, ali bo ali ne bo, letos praznujemo oziroma bomo praznovali 53. obletnico, in smatram, da je to eden izmed stebrov, ki uznanja pivo v Sloveniji, ki uznanja Laško, in smatram, da preko tega tudi dajemo mi neka močna sporočila v okolje, da smo stabilni, da smo kvalitetni, da nas potrošniki iščejo, da nam potrošniki zaupajo. Jaz smatram, da smo več kot zadovoljni tudi z določenimi spremembami, ki se bodo dogodile, ker sprememba je vsakdanjik življenja, in smatram, da je ta prireditev Pivo in cvetje, ki bo od 13. do 16. julija, bo privabila veliko ljudi kot vsako leto, da bomo tam dali neka sporočila, ki jih daje Heineken kot naš največji lastnik, z veliko podporo tudi Heinekena, bomo vso to zadevo izvedli in ko bo končano, samo začeli pripravljati na 54. Zdaj vem, da je veliko vprašanj, tudi meni bilo dano, tudi v preteklosti, še bo ali ne bo. Pivo in cvetje bo vedno v Laškem, kot jaz sodi. Bogat nabor zanimivosti iz zgodovine, lokalne kulture in hortikulture je posebnost festivala Pivo in cvetje. Festivalu dodaja zgodovinsko vrednost, saj spretno prepleta nekdanje življenje s sedanjostjo. Mesto Laško pa letos slavi dva pomembna mejnika. Pred 790 leti je prejelo trške pravice in pred 90 mestne pravice. Del programa bo tako namenjen oživljanju zgodovine od časa podelitve mestnih pravic. Festival Pivo in cvetje ni samo največji slovenski festival v tako festivalskem kot turističnem vidiku, ampak je tudi zelo, zelo velik organizacijski zalogaj. Tukaj je treba povedati, da prireditev sestavlja in dela in zagotavlja, da nemoteno teče, tako kot je prej povedal gospod Zorko, ekipa več kot tisočih ljudi. In zato, da to lahko obvladujemo, smo sestavili ekipo z 10 mojimi kolegi, ki vsak po vsebinski plati skrbi za svojo ekipo, da bo ta prireditev nemoteno tekla, da bodo stvari tekle po pričakovanjih in da bodo obiskovalci doživeli res ta pravo odlično festivalsko izkušnjo. Glasbeni program ostaja najbolj pester med vsemi slovenskimi festivali, saj ponuja mnoge glasbene zvrsti, od popa do roka, latino ritmov, muzikala in elektronske plesne glasbe, do narodno zabavne ter letos prvič tudi klezmerja. Letošnji festival ima zanimivo in svežo slovensko mednarodno dimenzijo. Organizatorji so se potrudili, da bo odprtje festivala povsem slovensko, saj bodo na vseh treh ključnih odrih nastopili domači izvajalci. Ohranjamo to tradicijo, da festival otvarjajo domače lokalne skupine. Tako bo na odru Zlatorog otvoritveni nastop pripadal skupini Njut, na odru Special, to je novo poimenovanje odra, zvesti obiskovalci festivala ste ga v preteklih letih poznali kot Odr klub, ki je bil na občinskem dvorišču, tle še vedno ostaja, vendar ima novo ime Special, ker gre tudi za posebne glasbene projekte, ki se bodo na njem dogajali. Tukaj je otvoritveni nastop pripada čistim domačinom, torej Big Bandu Laško, z gostjo Nuško Draščak. Na odru Jubilejnik pa bodo otvorili program Modrijani. Na največjem odru Zlatorog bodo prvi dan nastopili še Ribja čorba, Dan D in ameriška skupina Ugly Kid Joe. Pestro bo tudi na odrih Special na občinskem dvorišču, pa na odrih Jubilejnik, Malt in kulturnem centru Laško. Bogat program, ki zahteva dobro organizacijo, povečano varovanje in dobro urejene prometne povezave, ter veliko denarja. Tudi zato so se organizatorji letos odločili za vstopnino. Kot veste, lansko leto smo naše obiskovalce zaprosili za simboličen prostovoljni prispevek, 2 evra, ki je šel pač v celoti v dobrodelen namen. Odziv je bil dokaj ugoden
In letos smo se odločili za uvedbo vstopnine, ki bo še vedno izredno nizka in katere namen je pač seveda tudi finančni, pokrivala bo namreč del festivalskih stroškov, absolutno ne celoto. Tukaj še vedno ostaja glavni prispevek pivovarne Laško Union. S tem postaja festival tudi finančno mogoče malo bolj vzdržen, ker gre za precej velike vložke. Je pa razlog uvedbe vstopnine tudi, mislim, so tudi drugi razlogi. Gre prvič za to, da imamo ob preverjanju obiskovalcev, če imajo vstopnico ali ne, tudi za možnost varnostnih pregledov. Kajti, kot veste, želimo našim obiskovalcem zagotoviti čim večjo varnost in tudi evropski standardi na tem področju so zadnja leta čedalje bolj zahtevni, torej je to potrebno in tudi to stane. S tem pa seveda tudi dobiš možnost, a ne, če je festivalsko območje zaprto in imaš vstopne točke, lahko tudi preverjaš in izvajaš varnostne preglede. In druga stvar je, želimo preprečiti vnos alkohola. Kaj je razlog tukaj? Seveda je na našem festivalu že vsa pretekla leta veljala prepoved, ki je seveda tudi zakonska prepoved, točenja alkohola mladoletnim osebam. Vendar seveda, vsako leto so se pojavljali opiti mladoletniki, te pa so prinesli alkohol s seboj. Torej, če še želimo temu izogniti, moramo tudi to preverjati na vstopnih točkah. Dnevna vstopnica bo stala 15 evrov, si pa ta znesek lahko s številnimi popusti znižate. Informacije o tem, kot tudi o nastopajočih in ostalem dogajanju na festivalu Pivo in cvetje, najdete na spletni strani pivo-cvetje.si. Se pa bo tudi letos nadaljevala tradicija pred uradnim začetkom festivala. Dan pred se bodo v pivovarni odprla vrata za obiskovalce, nato pa se bo zvrstil še tradicionalni dan Laščanov. Do konca maja bo v kvartirni hiši v Gosposki ulici 3 v Celju na ogled razstava ob 30-letnici delovanja modne oblikovalke Jolande Thaler. V 30 letih ustvarjanja si v lokalnem okolju in v širši regiji Jolanda ustvarja velik ugled, ki ga je začela graditi na svojih modnih revijah v 90-ih letih prejšnjega stoletja. V 3 sobanah kvartirne hiše je na ogled veliko še nevidenega materiala, ki strnjeno prikazuje 30 letja dela na področju, na katerem v Sloveniji ni veliko prostora za preživetje. Tako so na ogled številni članki, skice, videomaterial in seveda različna oblačila. To, kar jaz delam, je meni v veselje, to se pravi, je moja igra in to je tako hitro minilo, tako da pravzaprav se sploh ne zavedam. Bilo je ogromno zanimivih stvari, vedno novi izzivi, to je veliko študijskih modelov. Na odprtju smo slišali, da ima Celje z Jolando Thaler določen privilegij. Zaradi tega, ker v bistvu dobrim oblikovalcem ljudje sledijo in to pomeni, da zaradi njega prihajajo, želijo biti v ta oblačila oblečeni, ne na zadnje evropska in svetovna mesta, gradijo na posameznikih, ki so seveda z modo prepoznavni. In Jolanda Thaler z to retrospektivo 30-ih let prikaže v bistvu, da je postavila prve velike revije, ne samo v celjskem, temveč v slovenskem prostoru leta 1994, potem leta 1995 v Narodnem domu, to so bile velike pompozne revije za predstavitvijo kolekcije več kot 75 modelov. Izpostavljeno pa je bilo še nekaj. Hkrati je pa morda tudi dokaz, da mi premalo negujemo ta odnos do domačih oblikovalcev in jim pripadamo. To je v bistvu nek kultni statusni simbol na nek način, če nosiš dobrega oblikovalca in mu pripadaš in seveda to je tudi prebujanje na nek način ljudi in tako potrošnic potrošnikov kot samega mesta. In kaj o tem pravijo potrošnice? V vsem poplavi uniformiranosti cenim Jolando, ker je ostala zvesta sami sebi, ker ne kloni nekim trendom, ampak res strmi k tistemu, kar si je zadala pred 30 leti in to še danes v bistvu resničuje. Pohval pa s tem še ni bilo konec. Ja, najbolje njene zanimive ideje, pa posebne kreacije, ki jih dela, ki so nosljive kar dolgo, no. Časa jih lahko nosimo. No. Kaj pa avtorica pravi o aktualni modi oziroma njeni lastnosti, da veliko reciklira?
Jaz recimo sem toliko različnih modelov oblikovala, toliko različnih mislim form za telesa, to se ponavlja. Naprimer, letošnje leto so izredno popularne široki hlače, ne? To je bilo pač recimo leta 90 full in, ne, recimo takrat smo to zelo, zelo radi nosili te široke hlače. Zame ni nič novega. Lahko je kak nov material, recimo, ker dan danes imaš takšne materiale, ko so res, mislim, jih moraš naštudirati, pa tudi druge kvalitete imajo, moraš to vse naštudirati, pravzaprav jaz se vedno učim. Kakšni pa so občutki ob gledanju posnetkov izpred več kot 20 let? Zanimivo je za nas, ko smo prehodili to pot, da se ozremo nazaj, da se spomnimo pač recimo, kaj nam je bilo takrat izziv, na kak način smo se takrat predstavljali. Danes je pač tak, greš v shopping center, si kupiš pač model in to je to. Jolanda je leta 1987 odprla prvi butik na Okopih in letos je ta 30 let od tega obrtnega dovoljenja in prvega butika. In gre za eno zgodbo v uspehu v tem smislu, da ona res živi neke svoje sanje in svojo vizijo, morda pa največji kompliment oblikovalcev je, da ti ljudje sledijo, kar pomeni, da so kolekcije prodajne in uspešne. To velja tudi v svetovnem merilu. Ne? Danes kreatorji, ki naredijo kolekcije in te niso prodajne, seveda se jim hiše zahvalijo za sodelovanje. In tu velja Jolandi Thaler zelo velik kompliment in nazadnje danes tudi sinu, ki nadaljuje to tradicijo hiše Thaler. Po vsem slišanem in videnem verjamemo, da bo Jolanda še dolgo skrbela, da bodo po njeni zaslugi lepše tako celjske kot mnoge druge ulice. Ženski košarkarski klub Celje ima novega pokrovitelja. To je celjsko podjetje Cinkarna, ki že vrsto let podpira številne celjske športne kolektive. Na novinarski konferenci v prostorih novega generalnega pokrovitelja je celjski klub podpisal tudi novo pogodbo s trenerjem Damirjem Grgičem, ki bo aktualne državne in pokalne prvakinje vodil še naslednja 4 leta. Danes je za celjsko žensko košarko velik in prav poseben dan. Generalno sponzorstvo iz strani Cinkarne klubu v prihodnje daje prepotrebno mirnost, dodaten zagon, obenem pa potrditev, da je javnost prepoznala izjemno delo, ki ga upravljajo v celjskem klubu. Mi smo strašno ponosni, da smo tudi že v preteklih mesecih precej pomagali klubu, da je osvojil vse tisto, kar se osvojiti dalo. Torej pomeni ne samo državni prvaki, pokalni prvaki in celo zmagovalci ženske ABA lige. Podjetje, kot sem rekel, nadaljuje z vlaganjem v mlade. Ženski košarkarski klub se je že v preteklosti izkazal kot, bom rekel, neka odskočna deska za veliko mladih deklet, ki so svojo kariero nadaljevale uspešno v tujini in verjamem, da je ta široko delo z mladimi tudi tista dobra podlaga, da bo klub šel naprej že v uspehe, morda ne takšne kot danes, a vendarle smo prepričani v dolgoročno sodelovanje. Naš namen pa tudi je, da z ženskim košarkarskim klubom sodelujemo dolgoročno, skratka, da ne gre za enkratno dejanje, ampak gre dejansko za vzpostavitev ali pa začetek enega še bolj poglobljenega plodnega sodelovanja. V celjskem ženskem košarkarskem klubu smo izredno počaščeni, da je tako renomirano in priznano podjetje, kot je Cinkarna Celje, prepoznalo pravega partnerja tudi v nas. Moram povedati, da s omenjenim podjetjem sodelujemo že nekaj časa in ravno to, da se to naše sodelovanje poglablja oziroma da oni vstopajo kot generalni sponzor v naš klub, je za nas izredno velikega pomena, izredno velika čast in pa pomeni tudi za nas zelo veliko odgovornost. Odgovornost, da predstavljamo ta klub po naših najboljših močeh, znanjih in pa da nadaljujemo pot, po kateri potujemo že zadnjih 22 let. Trener Damir Grgič, sicer Trboveljčan, je v Celju že eno desetletje. Z vodstvom kluba je podpisal novo pogodbo, 4-letno. Jaz bi se zahvalil vodstvu za vsa ta lepa leta, ki sem jih doživel v Celju. Trenutno je to že 10. leto, tukaj 8 let kot glavni trener. Mislim, da smo v teh letih
nekako peljali to zgodbo vsi skupaj do te mere, da smo dokazali, da se z našim projektom, ki je mogoče tudi lahko rečem en izmed redkih v slovenskem športu, ki se loti stvari na tak način, dokazali, da res znamo, da obvladamo naše delo, tako da izjemno me pa veseli, da sem tudi zdaj se odločil, da smo se skupaj odločili, da pač podaljšamo pogodbo naprej in da v naslednjih letih to dvignemo še na višji nivo. Eva Stefanovski, ki je bila v pravkar končani sezoni v Celju kot posojena košarkarica Domžal, uradno postaja članica celjskega kluba. Slednji o svoje vrste privabil tudi sestri dvojčici Nikolino in Anđelo Delić iz Bosne in Hercegovine. Gre za dve, verjetno ene izmed najbolj perspektivnih igralk na Balkanu, katere smo v celjskem klubu želeli že pred leti pripeljati v svoje vrste, pa zaradi takih ali drugačnih razlogov tega nismo mogli sprovesti. Izredno sem ponosen na to, da se sovpadamo s tem, da vsako leto na nek način iz našega kluba v večje sredine prehaja določeno število igralk. Podarjam, da v zadnjih letih je kar 21 igralk šlo v renomirane evropske klube, Euroliga, FIBA Cup in moram povedati, da sem izredno ponosen, da tudi te punce zastopa ime Celja in našega kluba v Evropi in v svetu in verjamem, da so tudi te naše nove pridobitve take kapacitete, da bojo tako pot nadaljevale tudi one. Cinkarna Celje ima sicer velik posluh za šport, potem ko s finančnimi vložki pomaga številnim športnim kolektivom po celjskem in naokrog. Cinkarna Celje je prisotna v več športnih klubih. Konkretno smo poleg ženskega košarkarskega kluba tudi generalni sponzor atletskega kluba v Celju. Bili smo zelo pomemben oziroma najpomembnejši sponzor nogometnega kluba, ki smo mu pomagali iz, bom rekel, težav. Vstopili smo v klub v najtežjem obdobju kluba. Klub se je seveda zdaj spremenil, finančno saniral in vstopili so vlagatelji. Gre na neko profesionalno raven in to seveda malce odstopa od naše vizije, bom rekel, vlaganja v mlade, v lokalno okolje in zato smo se seveda odločili, da posvetimo več pozornosti klubom, ki se ukvarjajo predvsem z mladimi iz naše neposredne okolice. Moram povedati, da smo poglobili sodelovanje tudi z rokometnim klubom Celje, da nadaljujemo sodelovanje z rokometnim klubom Gorenje, nadaljujemo sodelovanje z košarkarskim klubom Helios in pa še drugimi manj odmevnimi športnimi društvi. Na novinarski konferenci je bil predstavljen tudi nov grb celjskega kluba. Jutri bo sprva zmerno do pretežno oblačno, ponekod na vzhodu pa že delno jasno. Popoldne bo postopno več sonca, tudi drugod. Pihati bo začel jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 1 do 6, ob morju in na Goriškem do 10, najvišje dnevne od 14 do 18 stopinj Celzija. V četrtek bo v večjem delu zahodne ter ponekod v srednji Sloveniji pretežno oblačno z manjšimi krajevnimi padavinami, drugod bo delno jasno. Pihal bo jugozahodni veter, ki bo v severovzhodnih krajih okrepljen, spet bo topleje. Tudi v petek bo več oblakov na zahodu in več sonca na vzhodu. Padavine bodo pogostejše v zahodnih hribovitih krajih, popoldne pa bodo krajevne plohe in posamezne nevihte nastale tudi drugod. Še bo pihal jugozahodni veter, ob morju pa jugo. Toliko, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci v naši informativni oddaji. Hvala lepa za vašo pozornost. Bodite z nami tudi jutri. Nasvidenje.